Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni torej v današnji oddaji Svet odraslih, ki jo bomo v prvem delu tokrat namenili dijakom, torej srednješolcem. No, nekako pa začenjamo z dijaško skupnostjo Maribor. Pravzaprav, kaj je to in čemu služi, kakšne projekte peljemo in zakaj biti član te skupnosti, pa nam bo več o tem povedal njihov vodja, Gašper Cvetič. Lepo pozdravljen, Gašper. Bravo. Dijaška skupnost Maribor je organizacijska enota študentske organizacije Univerze v Mariboru, ki je nastala in se tudi ohranja s tem namenom, da se ne samo študentom, temveč tudi dijakom omogoči preživljanje prostega časa, da se ta kvalitetno izvede, sploh zaradi tega, ker v šoli se bolj osredotočamo na formalno izobraževanje in ne toliko na neformalno, ki v življenju včasih malo več šteje, tako da tudi zato smo in v tem smislu peljemo naše projekte. No. Pravzaprav na prvo vprašanje, ki sem tega mislila zastaviti, si že odgovoril. Zdaj delujete sicer pod okriljem ŠOUM-a oziroma študentske organizacije Univerze v Mariboru že vrsto let. Pravzaprav, kaj je tisto, kar je tebe pritegnilo, da si se postal del te ekipe? Zdaj, ko sem četrti letnik in sem v dijaški skupnosti že skoraj 4 leta, se mi zdi, da je takrat bilo ravno z tega, ker je bilo tako eno zanimivo tudi politično obdobje v naši državi, no in se mi je takrat zdelo prav, da se tudi ne samo študenti aktiviramo, ampak tudi dijaki, no in je ta vzrok, zakaj v dijaško skupnost Maribor bil ravno iz tega, da ozaveščati dijake o tem, da tudi mi imamo nek svoj glas, ne? Čeprav ne vedno volilne pravice oziroma ne v prvih letih srednješolskega izobraževanja, se mi pa zdi ravno to pomembno, da se dijakom pove, ker smo kar malo apatični in zasanjani v nekem svojem snu, ravno v tem, da se zbudi dijake. No. In včasih ste verjetno tudi vi, ki delujete v skupnosti, tudi na nek način glas vseh dijakov oziroma srednješolcev, vseh torej srednjih šol v Mariboru. Ja, se mi tudi zdi, no, tako načeloma pokrivamo okrog 9000 dijakov, ki so v Mariboru in okolici. Nas pa včasih razžalosti sploh to, da nimamo največjega odobravanja strani srednjih šol, ker se na vse zadnje vseeno zastopamo tudi njih. No, tako da mogoče bi si v prihodnosti želeli več podpore in tudi od njih nekega stika. No. S čim je tukaj problem po tvojem? To je zdaj tako težko vprašanje, s katerim se že 4 leta ukvarjam, no, mogoče se mi zdi malo v tem, da smo strašljivi z tega, da ne usmerjamo toliko k formalnemu izobraževanju in k temu, da se dijaki borijo in pozivajo k svojim pravicam. No. Se mi zdi, da tukaj pride tisti največji razkorak med nami in srednjimi šolami. Ampak na kakšen način pa lahko postane nekdo, ki bi vendarle želel biti član oziroma del ekipe dijaške skupnosti Maribor? Koliko vas je zdaj trenutno tudi v njej? Trenutno nas je 6, postane lahko član kdorkoli, ki se na odprtih razpisih želi prijaviti, ko iščemo, ko so odprta nova mesta, no, smo pa veseli čisto vsakega in čisto vsake pomoči, ki nam je nujena. Za kakšno funkcijo na nek način, za kakšno delo gre, ki ga prevzame torej nov član, ki postane vaš? Gre v bistvu za organizacijsko delo in organizacijo projektov ter zastopanje organizacije in v bistvu tudi vodenje organizacije, kar marsikdo kdaj ne ve, da nismo mi zdaj tukaj zgolj zato, da se pokažemo po socialnih omrežjih in tako naprej, ampak vodenju organizacije neprofitne je še toliko drugih stvari, na katere marsikdo kdaj pozabi. No, tako da se dijaki srečajo že v zelo zgodnjih letih z življenjskim vodenjem, no, in tudi funkcioniranjem, kar verjamem, da lahko in nam tudi bo pomagalo v prihodnosti, ali ob iskanju službe, ali na faksu, pri referencah, kjerkoli. Torej pridobijo lahko kar nekaj izkušenj, seveda pa ni to delo povsem zastonj, ne? Ne, za naše delo smo tudi nagrajeni z honorarjem, no, tako da ni čisto volontersko delo. Torej na tem mestu velja pozvati, da bi se le opogumili in prišli in postali del ekipe, torej dijaške skupnosti Maribor. Sicer pa ste pridni in marljivi, skozi leto pripravljate kar nekaj projektov, 2 sta že za vami, eden nekoliko bolj sproščen, takšen uvoden v samo šolsko leto, ki ste ga izvedli, šlo je za eno takšno dobrodošlico, bi lahko temu rekli. Kako ste preživeli ta dan? Preživeli smo ga z Back to School partijem, ki je potekal na Štuku. Namenjen je pa predvsem temu vstopu novih dijakov, prvih letnikov v dijaško življenje, no, ker tudi
spodbujamo neko trezno ozaveščanje in pa tudi spodbujamo k temu, da tudi ko se dijaki ob petkih in sobotah odločijo nekega zabavnega življenja, da tudi takrat gledajo na vse skupaj odgovorno, kar je tudi nekak namen tega projekta. No, imeli smo zelo velik odziv strani dijakov, kar nas je zelo veselilo. No. Sploh zato, ker je to naš najbolj tradicionalen in prepoznaven projekt in mislim, da se je na koncu udeležilo okrog 1300 dijakov, kar je v bistvu zelo velik procent. Gledano na to, koliko jih je vse skupaj. In tudi verjetno veliko več kot v preteklih letih, ne? Ja, veliko več, ja, no. Kar nas zelo veseli, no, tudi to, da je dijaška skupnost vmes malo bila v takem spanju, bi lahko rekli, no, tako da tudi zdaj vidimo, da se dijaki zbujajo. No, ste pa tudi letos že izvedli, mislim, da je v mesecu oktobru potekala konferenca mariborskih dijakov. Zdaj mislim, da je že to tradicionalen projekt, že 4. leto zapored in vsako leto izberete eno takšno osrednjo zanimivo temo, katere pozornosti v večini namenite bodi si možnosti zaposlovanja oziroma samemu delu, kaj se tam dogaja in na nek način to predaste vašim dijakom in dijakinjem, torej mariborskih srednjih šol. Zakaj gre in kakšni temi ste torej letos namenili svoj čas? Ja, tako je, že 4. leto, 4. konferenca mariborskih dijakov je potekala v sredini oktobra, kot ste povedali. Tokrat smo se bolj oddaljili od karierne orientacije in teh možnosti zaposlovanja, zato ker se nam zdi, da vseeno v življenju bo še veliko časa in dni namenjenih, zato smo se pa bolj osredotočili po tematiko iskreni, ker smo obravnavali iskrenost v medsebojnih odnosih, v vodenju, v vsakdnevu, v vsakdanu, pa tudi do samega sebe, ne? Ker se nam je to zdela zelo pomembna tematika in mislim, da smo tudi dogodek na tak način, kot smo ga obrnili bližje in približali dijakom, no, in je tudi zelo lepo in zadovoljivo uspel. Verjetno je bil tudi ta dobro obiskan, če pogledamo pretekla leta, tudi tam je bilo kar precejšnje število udeleženih. Tudi tukaj je bilo več obiska kot v prejšnjih letih, kar nas spet zelo veseli in potrjuje to, da tudi dijaki lahko aktivno participirajo na nevsakdanji način. Omenil si medsebojne odnose, iskrenost, sicer ste to na nek način prikazali na bodočem delovnem mestu lahko, ampak vendarle tudi sta ti dve frazi zelo pomembni oziroma nasploh v življenju dijakov in dijakinj. Kaj opažate? So iskreni, dobro nekako delujejo v nekem timu, skrbijo za medsebojne odnose? Se mi zdi, da bi lahko bolj, no. Včasih se tudi meni zdi, da mi v dijaški skupnosti Maribor malo skozi zid z glavo butamo v eno smer, pa smo potem zastavljeni na drugi, no. Ampak se mi zdi, da bi lahko bili in bolj iskreni in da tudi za šolske stvari ni zdaj to ravno, ja, morem to, ne, ampak bi lahko bil tista strast in tisto, ne, da se z veseljem zjutraj vstanem in na nek način grem na svoje delovno mesto učenja, no, se mi zdi, da to manjka. Kako pa do tega priti, pa tudi mene zanima, no. Morda pa boste v naslednjih letih pripravili tudi kakšno konferenco na to temo. Kaj so že pa naslednji projekti, ki jih peljete, ker nekaj še jih boste skozi šolsko leto izvedli. Zdaj prvi se mi zdi, da prihaja dan boja proti AIDS-u in takrat temu dnevu in seveda ozaveščanju tega posvečate veliko pozornosti. Vsako leto, zdaj že tradicionalno, kako boste torej letos? V sodelovanju z mariborskimi lekarnami, kot vsako leto poprej, organiziramo dan boja proti AIDS-u, na katerem se v bistvu po šolah izvedo različna predavanja o varni spolnosti in ozaveščanju o virusu HIV. Tako da ravno z tega potem tudi izhajamo, da se delijo kondomi, rdeče pentlje v znak in da skušamo dijake čim bolj ozavestiti in zaradi tega, ker je to taka ena zelo življenjsko pomembna stvar, no pa se marsikdo sploh ne zaveda, ne. Kar mene tudi najbolj žalosti, da recimo nekdo potem, ko v 4. letniku srednje šole še vedno reče, da za tako stvar ni slišal, no, se mi zdi, da moramo delati tudi kot družba k temu, no, da ozaveščamo. Se vam zdi nasploh mlade, da ste še vedno premalo obveščeni, kar zadeva te bolezni spolno prenosljive ali pa nasploh? Mislim, da kar ja, no, še bolj se mi zdi, da je to taka tabu tema, ki se tudi v družinah verjetno ne poslužuje najbolj, no. Tako da mislim, da ravno iz tega bi se moralo dijake bolj ozaveščati o takšnih stvareh, kot pa recimo pri biologiji, o deljenju
celic in tako naprej, se mi zdi, da bi se te življenjske stvari morale bolj poudariti. No. Kako pa dijaki gledajo na to? To vzamejo bolj tako s posmehom, nasmehom ali so že res nekako prišli do te faze, da se jim zdi to problematika oziroma problem, ki je pomemben in ki ga je treba na nek način o njem govoriti in ga obravnavati? Se mi zdi, da v tistem prvem trenutku marsikdo to pogleda malo skozi prste in s takšnim posmehom, ampak se mi zdi, da skozi čas in to neko razmišljanje o tem se vseeno spostavlja boljši in bolj odgovoren odnos do tega, kar se mi zdi zelo pomembno. In k temu verjetno tudi vi pripomorete s to vrstno akcijo, ne? Vsako leto delujete na vseh srednjih šolah v Mariboru in okolici, drži? Ja. Torej, kje vas bodo lahko poiskali, na kak način vas bodo najdli? Na svojih šolah bodo lahko zasledili plakate z ozaveščanjem, tudi pošiljke kondomov, nas pa bodo lahko našli v centru mesta v ponedeljek 2. decembra. Točno tako. Dobro, kaj se še torej obeta skozi leto? Aktivni ste tudi na spletu, dostopni za vse informacije, mislim, da tudi deluje spletni portal dijak.info, če se ne motim. Ja, to je ravno ena stvar, ki smo razvili že pred časom, kjer smo izhajali iz tega, da smo tudi sami zasledili, da v vpisu med osnovno in srednjo šolo, kljub temu, da se vsi trudijo nam predati čim več informacije, ali takšna velika poplava in zmeda teh, tako da smo s tem namenom tudi naredili takrat spletni portal dijak.info, ki je namenjen osnovnošolcem, srednješolcem ob vpisu v nadaljnjo izobraževanje, kot tudi staršem, ki se mi zdi, da takrat pridejo do nekega takega prvega resnejšega trenutka, ko njihov otrok vstopa v svet odraslih. Tako da se mi zdi, da tudi starše spodbujamo k tem, da jih podpirajo in malo spustijo v trenutkih, ko morajo dijaki in osnovnošolci odrasti. Še kakšne druge informacije, ki jih lahko srednješolci najdejo na tem portalu? Ja, seveda z različnimi povezavami s tujino, ker tudi izhajamo v našem drugem projektu Študij v tujini, o neformalnem izobraževanju, možnostih karierne orientacije in pa tudi neke različne in zanimive zgodbe drugih dijakov. Kolikor mi je znano, prav študenti imajo kar nekaj projektov oziroma možnosti, potom katerih se vključujejo in lahko torej hodijo na to vrstne izmenjave, ena izmed teh je Erasmus in verjetno tudi za dijake tako, kam se odhajajo in pa koliko je sploh navdušenja in povpraševanja na tem, da bi že odšli na nek način po znanje in po izkušnje vsaj del, torej v tujino za bodisi 14 dni ali pa kakšen mesec. Ja, obstajajo tudi v dijaških letih izmenjave, so te možnosti, niso sicer tako razvite in obširne kot v študentskih letih z Erasmusom, vendar vseeno Erasmus projekt ponuja ogromno drugih stvari, ne samo tega, tako da se mi zdi pa tudi šole, kar jaz zasledujem v Mariboru in tudi na svoji šoli, druge gimnazije, da je teh izmenjav res ogromno in da so dostopne vsem in se mi zdi, da se jih dijaki zelo radi udeležujejo in s tem tudi iz svojih izkušenj gledam, da prideš na eno tako lepo stvar in izkušnjo iz prve roke, ki ti resnično pomaga za celo življenje, po drugi strani pa tudi širiš to neko svojo mrežo in se mi zdi, da nam Evropa omogoča in podpira našo prihodnost v zelo velikih možnostih in načinih. Kakšno nalogo ali pa kakšno pomoč ste jim lahko v dijaški skupnosti za vse tiste, ki bi želeli? Ti pa morda ne vejo, kakšne informacije dobiti in podobno. Kot take lahko informacije najdejo na spletnem portalu dijak.info, drugače pa se mi zdi, da tudi na svojih šolah lahko najdejo ogromno informacij, predvsem v svetovalnih službah. Ko sva omenila izkušnja lastna, torej bil si na eni izmed izmenjav, kako je bilo, kje, koliko časa, kaj si pridobil? Bil sem en teden v Italiji, v Milanu in pa en teden v Srbiji. Super izkušnja, se mi zdi, da sem takrat še dobil 2 drugi družini. Poleg tega se mi je tudi za voljo dijaške skupnosti Maribor odprla ena druga stvar, ki je omogočila ogromno dela in potovanja po Evropi, in se mi zdi, da ravno to je tisto, kar si želim dijakom predajati, da ko enkrat odpremo svoja krila, da lahko daleč pridemo in priletimo, tako da ravno iz tega izhajam. Dobro, torej na nek način zaključimo ta del, prvi del oddaje Svet odraslih, torej naj razprejo svoja krila in naj si upajo, da bodo lahko poleteli. Želim vam veliko uspehov še naprej in pa vse dobro v projektih. Hvala.
Tako, drage gledalke, cenjeni gledalci, v nadaljevanju pa se bomo posvetili drinkologiji in zdaj že tradicionalnemu največjemu štajerskemu martinovanju, kar zadeva študentov. Tudi ti pripravljajo tega v naslednjem tednu. Ostanite z nami. Kot že rečeno, se bomo v nadaljevanju posvetili drinkologiji in o največjem martinovanju, študentskem martinovanju, ki ga pripravljajo v Mariboru. No, več obeh projekti pa nam bo zdaj iz prve roke zaupala Ajda Habjanič, predstavnica Šovma. Pozdravljena, Ajda. Torej, drinkologija, gre za en takšen projekt, ki ste ga že pred leti nekako študentje na Šovmu ustanovili, na nek način naredili in zdaj ga že uspešno peljete, mislim, da 4. leto zapored. Tega boste obeležili že ta večer, torej ob 20. uri. Moramo pa povedati tudi to, da ste že razprodali vse vstopnice. Ja, no, drinkologija je v bistvu se začela, mislim, da 4 leta nazaj, da imaš prav, z ravno martinovanjem. Takrat smo naredili drinkologijo seveda na temo vin. Delamo potem še eno drinkologijo, tam nekje marca na nekakšno drugo alkoholno pijačo. Ampak ja, ta dogodek se resnično dobro prijel med študenti. Opažamo res, da študenti radi hodijo na take dogodke, saj vidimo, že v petek je bil ta dogodek razprodan. Včasih so še celo prej, že kak teden prej razprodani. Ja, študenti skoraj raje včasih obiskujejo takšne dogodke, kot pa kakšne zabave, ne. Zakaj temu tako? V bistvu moramo poudariti, da pri tem dogodku ne gre toliko za, če tako temu lahko rečemo, pijančevanje, ampak za kulturo pitja, spoznavanja pijač, zdaj pač seveda vin, ker smo v tem času. Pravzaprav, kaj opažate, zakaj torej na nek način vedno bolj so študentom pri srcu? Ja, tako je. Torej, drinkologija je namenjena spoznavanju ne samo alkohola kot takega, ampak tudi kako se pridela, kakšno je na primer ustekleničevanje, kako sploh delajo alkoholne pijače nasploh. In vmes med samim dogodkom mi damo študentom tudi nekaj minut časa, da se sproščeno pogovarjajo, da se tudi podružijo. V bistvu je ta projekt namenjen temu, da se družijo. In na voljo imajo tudi, da degustatorju postavijo vprašanja, če imajo kakršnokoli vprašanje zanj. No, letos lahko povem, da smo zelo veseli, da sodelujemo z Meranovim. Meranovo je blagovna znamka Fakultete za kmetijstvo in biosistemske vede in smo bili res zelo počaščeni, da so se odzvali našemu povpraševanju in bili pripravljeni sodelovati z nami. Verjetno tam dobijo kar nekaj neformalnih, pa tudi formalnih znanj, kar zadeva tega področja. Na nek način pa tudi sodelujete s fakulteto letos. Kar je še boljše, ne. Kaj prinaša takšni dogodek lahko nekemu študentu? In zakaj sploh nastal pred 4 leti? Nastal je zato, ker smo res opazili, da študente zanimajo te stvari, da se radi udeležujejo takšnih bolj neformalno izobraževalnih stvari. In res smo veseli, da smo takrat prišli na to idejo in da se ta dogodek še pelje dalje in se še tudi bo peljal dalje. Kaj vse bodo lahko nocoj poskusili? Ne bom izdala, ampak res Meranovo je tako ali tako znano potem, da imajo res vrhunska vina, bo pa 5 vzorcev in njihov izkušen degustator, ki bo, verjamem, da super izpeljal celotno degustacijo. Je še zraven kaj vključene kulinarike? Absolutno, ja, imamo neke male prigrizke pripravljene za študente, da se v glavi ne zvrti čisto prehitro. In pa vsako leto tudi pripravimo kozarce, damo tiskati naš logotip na njih, katera lahko potem študenti tudi odnesejo s sabo domov kot nekakšen spominek. Za vse tiste, ki se zdaj ne bodo mogli udeležiti te drinkologije, pa seveda spomladi prirejate novo. Verjetno boste več o tem že vedeli kaj po novem letu. Po novem letu, ja. Ampak takrat je potem kjera druga pijača. Zdaj smo 2-krat organizirali pivo. Lahko, da bo spet, lahko, da bo kaj drugega. Čisto tako bomo videli, kam nas bo pot peljala.
Zagotovo pa zelo prijetno, a ne? Ja, seveda. In poučno tudi na nek način. Ja. Dobro, torej danes, ko je Martinovo, torej prirejate dogodek Drinkologijo, no jutri boste pa tudi študenti z največjim študentskim martinovanjem na Štajerskem, lahko temu tako rečeva, obeležili torej Martinovo in spremenili tudi vaše vino, oziroma vaš moštvo vino. Ja, tako. Gre tudi zdaj že za tradicionalni dogodek, kaj se nam obeta? Obeta se nam premierni koncert z Vite Feltne, prvič na Štukovem odru. Dogodek se začne ob 9. Takrat bo nas sicer DJ še prvo malo ogrel v predprostoru Štuka, potem kasneje pa bodo, torej, že kot rečeno, z Vita Feltna nastopila na Štuko. Zakaj pa tudi študenti imate na nek način svoje martinovanje, svoj dogodek? Jaz mislim, da zato, ker je res Maribor vseeno res študentsko mesto, dosti študentov je ne samo iz Maribora, ampak tudi od drugod in je prav, da ga imamo, pa Štuk kot neki sinonim študentskega življenja, je prav, da je to tam in da se študenti dobro pozabavajo. Kdo vse lahko seveda pride? Zagotovo študenti in študentke. Študenti in študentke, drugače pa seveda vabljeni tudi vsi Mariborčani, kdorkoli želi, vsakega sprejmemo. Morda še kaj posebnega v ponudbi, poleg koncerta? Ne, zdaj v torek pa potem res nimamo nič takega, ampak bodo pa že poskrbeli na Štuku za kakšno prijetno kapljico vina. Kako pa ponavadi izgledajo takšna martinovanja študentska? Zdaj seveda dali ste jih na njihov dan, torek, ko je na nek način značilno, da so v Mariboru študentske čage. Ja, izgledajo super. Študenti so lepo v dvorani Štuk, ponavadi pojejo, plešejo in je to. Morda še vstopnice? V predprodaji, torej danes so še 3 evre, od jutri naprej pa potem 5 evrov za martinovanje. Na sam dan martinovanja, torej. Zakaj torej naj pridejo zdaj na martinovanje in seveda kasneje potem na Drinkologijo, kajti ta za nocoj je že tako ali tako razprodana? Ja, Drinkologija je ekskluziven dogodek, na njega lahko pride samo 100 študentov oziroma obiskovalcev, tako da res apeliram vse študente, naj prej pomislijo na to in najprej kupijo svojo stopnico naslednjič, ko bo na martinovanje, pa seveda študentsko martinovanje največje na Štajerskem. To se gre, ne? Dobro. Želim vam seveda, da se imate lepo in da seveda na takšen zdrav, pa tudi študentski način spremenite, torej moštvo, vino, kakorkoli. Hvala. Tako v nadaljevanju pa gremo na teren, namreč pogledali bomo, kako in kaj se je dogajalo na Trgatvi 2019. Poglejmo. Najprej so poskrbeli za ljubitelje adrenalina in dvorano Štuka spremenili v prizorišče skateparka. Z dogajanjem so pričeli že v popoldanskih urah in navdušili obiskovalce. Ker je to nek tak dogodek, ki ga ni velikrat v Mariboru, pa tudi v bistvu so dobri izvajalci na samem dogodku, ko smo prišli pogledati. Tako mi je všeč, ko dela take posebne trike, pa tako nasplošno veseli me, tako freestyle pa tako. Sploh zato, ker ni veliko teh skaterskih dogodkov, tako da je ful zanimivo. Večerni del pa so namenili glasbi in zabavi. Obiskovalce mlajše in starejše generacije so zabavali mož s črno kitaro Vlado Kreslin, priljubljeni člani srbske skupine iz Beograda SARS, za slovenske rock navdušence pa so poskrbeli skupina Mi2. Dogaja se, folk hoji vnu, zabava je res vrej, pa vrej glasbeniki so, to je najboljše. Možnost za druženje, možnost za individualno izražanje, ampak predvsem pa za Trgatev, dobesedno. Organizatorji so dogodek namenili študentom še pred začetkom resnejših študijskih obveznosti, pa tudi drugim ljubiteljem športa in glasbe. Pred 4 leti smo sedeli skupaj pa se spraševali, kaj bi lahko na enem mestu združilo tako veliko število ljudi in ugotovili smo, da obstaja skupina ljudi, ki je drugačna, strmi k boljšemu, je vtrgana, po domače povedano, in to nas povezuje, to nas žene naprej, da še to delamo. So pa bili tudi letos dobrodelni. Nekako se zavedamo, da mi se lahko tukaj zabavamo, pa imamo fajn, hkrati pa je mogoče nekdo doma, ki si tega želi, pa si ne more omogočiti, oziroma mu to dejansko zaradi nekih gibalnih ovir ne omogoča.
In razmišljamo tudi o teh, tudi te osebe presegajo meje, so drugačne in zakaj jih ne bi podprli. Zbranimi sredstvi v vrednosti 1000 evrov bodo pomagali Galu Štefliču, ki zaradi deformacije obeh rok nujno potrebuje denar za operacijo. To je bilo za danes vse. Preživite lep preostanek večera še naprej v naši družbi in nasvidenje do prihodnjega ponedeljka.